Desa Muck je ena najplodovitejših in najbolj branih slovenskih pisateljic. Je avtorica več kot 50 del za otroke, mladino in odrasle, za katere je prejela tudi številne nagrade. Seveda pa ne moremo mimo njene zbirke Blazno resno. V tej je 5 knjig. Blazno resno o seksu, Blazno resno slavni, Blazno resno o šoli, Blazno resno zadeti o vseh vrstah odvisnosti in Blazno resno popolni o bontonu in lepem obnašanju. V tej zbirki torej še ni knjige, kjer bi Desa blazno resno pisala o spletu in družbenih omrežjih.